No, evo, tlele se javljamo še pri permakulturnikih. Za tiste, ki ne veste, kompostiranje z deževniki je najbolj kvaliteten kompost. Tukaj so nam pripravili neki navodil, kaj potrebujemo, kakšni so pogoji, prednosti so zelo kvaliteten kompost, no, primerno je za kuhinjske odpadke. In tako naprej. No, druga stvar je pa kompostiranje z efektivnimi mikroorganizmi, bokaši. Kaj potrebujemo? Evo, vedro s pokrovom, posip z efektivnimi mikroorganizmi, kuhinjske odpadke. Nepredušno zaprta posoda, da pride do fermentacije. Pogoji so pa naslednji. Ekole. To se poslalamo zdaj iz Radgonskega sejma za letos. Tamle dolje pa seveda je kraljica vseh rastlin, ki nas bo nahranila, oblekla in pozdravila. Seveda govorim o konoplji. In še za gradnjo hišbo. Nasvidenje.